Spoštovane gospe in gospodje, preden se poslovimo, naj vas ljudno povabiva še na dva praznična koncerta. V petek 16.12. bomo ob 18. uri nastopili v cerkvi svetega Jerneja v Vojniku, v torek 3.1. pa bomo ob 18.30 v 2017. leto stopili s tradicionalnim novoletnim koncertom v cerkvi svetega Duha v Celju. Vljudno vabljeni, da se nam po koncertu pridružite ob kozarčku in klepetu v stranski dvorani Narodnega doma. Preden odidete, pa ne pozabite prispevati tudi kakšno malenkost v skrinico s prostovoljnimi prispevki, ki se nahaja v avli. Na vaš dar čaka tudi Anjina svetnica. Bodi si danes v predverju ali do 21.12. na šoli, kjer se decembra odvija tudi akcija menjave oblačil, po kateri lahko povprašate dijake v avli Narodnega doma. V imenu vseh nocojšnjih nastopajočih vam želiva vesel Božič, čarobne praznike in srečno novo leto. V imenu nas tukaj zbranih pa želiva srečno tudi naši domovini, Republiki Sloveniji, ki bo kmalo vstopila v svoje 26. samostojno leto. GCC-jevke in GCC-jevki, GCC-jevci, ji posvečamo tudi zadnjo točko nocojšnjega večera. Sun.